Jo, brave moje lepe, drage male. V glavnem, evo, drugi video, drugi dan je tukaj. Rad bi se, preden začnem govoriti o stvarih, ki bomo danes šli skozi, bi rad povedal, da se vsem zahvaljujem. Zbrali smo že z vsemi sredstvi, ki jih še dobim po pošti, s PayPalom, mislim, da okoli 700 evrov ali več. Tako da jaz mislim, da bomo zbrali tukaj do srede okoli 1000 evrov. Kaj naj vam rečem, hvala vam. Čeprav vsak dan objaviti video je kar težek zalogaj, ampak ko samo pomislim, kako donirate in pomagate, se rečem fuck yeah, day. Delaš to cel life, boš zdržal še teh par dni. Tako da ja, stvari se snemajo, stvari se montirajo, to je druga resna stvar. Po tem videu pa bodo prihajali malo bolj veseli videi, zabavni, da se lahko nasmijemo in malo sprostimo. In pozabimo na vse, kar se dogaja v tem niti malo veselem decembru. Tako da tisti, ki bi še rad pomagal ali doniral, paypal.me/vaux. In dajmo polepšati družinam, starejšim ali otrokom december ali pa mogoče januar, kar se le da. Čeprav sem rekel, da zbiramo za otroke, ampak ne smemo pozabiti tudi na starejše ljudi, ki so v jeseni svojega življenja. Mislim, da njim tudi ni lahko. Sploh, če so sami in brez denarja biti sam. Mislim, da ni bolj smrtonosne kombinacije. Kdor bo še pomagal? Hvala vam. Zdaj pa gremo naprej in govorili bomo o posilstvu. Zakaj bomo govorili o posilstvu? Zato, ker par dni nazaj, verjetno je že vsak od vas videl, v mediji so napolno pisali, ljudje so opisali o tem. O tistem fantu s prijatelji oziroma bolj se o njem pisalo, da je posilil tisto 14-letnico. In to objavo na TikTok in tako naprej. Naletel sem na en video, sicer na tem videu ni bilo videti, da bi punca bila posiljena oziroma ni bilo znakov, da bi lahko rekel, da je bila, kar ne pomeni, da ga branim. Ne bom ga niti obsojal, kaj je zgodba za tem, ne vem. Definitivno pa kar je naredil ni prav, kot prvo ta punca je otrok. Pa dajmo, tudi če punca zgleda, ko se namaže 35 let stara, ona je vseeno 14 let stara. To si otrok, to si mladoletna oseba in če pride tak video, ker ti imaš spolne odnose oziroma je video že, bom rekel, spada v žanr pornografija, je to pač takoj spade v tisti koš pedofilije, zato ker je punca stara 14 let. In spoda to greš objaviti na TikTok, jaz ne razumem. Okej, mladi ste, neumni ste, jaz sem tudi bil mlad, neumen, delal neumnosti, ampak z vsako leto tehnologija nerealno se razvija in te aplikacije in vse to, to je orožje. Facebook, Instagram, TikTok, to je orožje. Ti, če želiš nekomu, bom rekel, uničiti življenje, samo objaviš eno stvar na eno od teh platform. 2-3 je delijo, to se razširi ko virus in si temu človeku uničil life. Vse vidite, up, cap in cela Slovenija ve, kdo je brcno psa, kdo je povozil mačko, kdo je posilil to, kdo je ubil tistega, takoj se zve. In kljub temu, da imajo toliko informacij, in to samo toliko informacij v enem telefonu, še vedno ne znajo razmišljati, pizda ne, to ne smemo objaviti, kaj če gremo v zapor, kaj če bomo imel probleme, je le 14-letna punca. Ajde, da bi bil frajer, pa bi objavil, ko mu ga vleče, ne vem, 50 let stara milfa, ajde, ne, okej. Okay. Evo frajer, pa tudi to ne govorim, da lahko objaviš. Objavi to na Pornhub. Ste res tako neumni, stari najstniki. Ne razumem. Kako ni ta človek pomislil, niti 1% faktov imel probleme. Aj, če ne drugo, zato ker je 14 let stara. In tega nisem nikoli razumel, vsemu kar imam na dlani, cel svet, vso tehnologijo, vse novice, možganje laufajo, vse berejo, vse video in kljub temu naredijo tako napako in s to napako mislim, da si je uničil življenje. Njej in predvsem sebi. Prvo bom še malo o tem povedal, pol pa gremo na tisto drugo panogo. Zdaj, zakaj je to naredil? Kaj, sem ali hotel biti frajer, ali se mu je punca kaj zamerila, ampak noben razlog, da to narediš. Noben izgovor ni, bom rekel, tehten, da si to naredil. Zdaj, moje mnenje, oziroma kako se jaz predstavljam, zakaj je to naredil, mislim, da je hotel pokazati, da ima moč. Moč. Se pravi, da ima moč, da si upa, da je lahko pokaže, kaj, kako je lahko uniči ali karkoli, ampak to je totalna bedarija. Če bi že rad pokazal, da ima moč, ne vem, zakaj ni šel narediti 500 sklec v ene uri ali pa nekaj takega in pokazati, kako močen si ali pa frajer. Tako da, to je tista tipična, ko bi smak temu rekel, da toliko šibek si in na tak način bi rad pokazal tvojo moč. Se pravi, ti si tako šibek, da edina tvoja moč so take bedarije. Ne? Tudi če te je ne vem kako zajebala, prevarala, ne vem kaj naredila, ti nimaš pravice objavljati videe, kjer delaš 14-letno punco, kjer ima neko pornografijo v sebi na TikTok. On je 19 let star, ona je 14. Če logično pomislim, poznam nekaj prijateljev, kjer je on bil star 18, ona 15, ali pa on 19, ona 15. In sta še dan danes skupaj. Imate družino, imate otroka. Ampak to je bilo zdravo razmerje. Ona dva se je spoznala, zaljubila. Niste objavljala, kako na njemu vleče na TikTok ali na Facebook. To je bilo zdravo razmerje, ki se je kasneje razvilo v ljubezen. Iz ljubezni pisala je postala družina. Lep primer so recimo naši detki in babice.
Recimo, oni so se spoznali, ne vem, poznam, dej Lisa, ej, to so se spoznali, ne vem, ona je bila stara 14, on 19, 18 in so se poročila, stari. Pa ni noben rekel, da je on pedofil. Ne, ampak včasih je bilo to vse drugače. Ni bilo vse tako se podrobno gledom, kdo je kaj naredil, ni bilo tehnologije. To se je pač rodila ljubezen, dobesedno kot pojejo pesmi na seniku, na poljih. In evo jih, danes so to naši detki, naše babice in to je to, ne? Tako da zato pravim, da to ni nič narobe. Je pa narobe, če delaš nekaj takega, kot so oni delali. To pa definitivno. Zdaj pa, če ti delaš s punco, kot je bilo na videu, kot da je največja smet, plus da je 14 let stara, pač temu primerno sledi kazen, stari moj. Pa ne moraš ti s 14-letnico delati kot smet. Verjamem, da marsikdo od nas fantov se že snemal med spolnim odnosom. Če ne drugo, da si videl, kakšen si, pa si videl, okej, si rekel, fuck, rit imam debelo, stegno imam debela, ne, le kako sem lesen, fuj, si zbrisal in nikoli več se nisi posnel. Verjamem, da se marsikdo najde v tej zgodbi, pač posnameš se. Se to ni nič narobe, če imaš punco rad, ajde, da posnamem, da vidim, kako to zgleda, če bova tako kot profesionalci na porno straneh, ne. Ampak v 90% pač vidiš, da je daleč od tega, kot to, kar gledaš na strani. In si rekel, ok, ne bomo se več snemali. Ampak zakaj to objaviti? Sploh, če je oseba 14 let stara, kje vam mozak, še enkrat, kje vam mozak, mladi moji? Kje vam mozak, dragi moji? In kaj je zdaj ta fant naredil? Poleg tega, da je nje uničil življenje, ga uničil vse sebi. Kamorkoli bo šel, ta fant bo še nekaj let tretiran kot pedofil oziroma posiljevalec. V šoli, na ulici, ne vem, ti bo šel po kos pice v fucking pekarno, bo ženska ga prepoznala, bo rekla, fakt, je tisti pedofil oziroma tisti, ki je punco posilil. S tem živet, dajmo se spomniti, kaj se je zgodilo s tistim ravnanjem. Če se kdo spomne, to je bilo nekaj let nazaj, ki je prišel posnetek na socialna omrežja, kjer je ravnatelj imel spolni odnos z učenko ali z učiteljico ali tajnico, ne vem točno. Toliko so mediji pisali o tem, ljudje, ni da ni, da si je ravnatelj vzel življenje, stari, tip se je obesil. Zdaj si predstavljate, da se isto zgodi z njim. Ne glede na to, kaj je naredil, noben mu ne mora želeti lih, da umre, ne. Ne vem, jebi ga, ipak smo toliko človeški, pač kazen si zasluži, tudi zaporno, ampak zdaj da rečeš, ti človeku upam, da crkneš, to ne. Stari, celo življenje je bilo pred njim. Izpit za avto. Stari, ti ko imaš avto, pa to greš kamor hočeš. Kamor hočeš, dragi moji. Svoboden si, potuješ, premikaš se, lahko greš žura, delaš kar želiš, res, ko dopolniš 18 let, se ti svet odpre. To res, mislim, da moja najlepša leta so bila od 18 do 21, čeprav sem naredil ogromno pizdarije, ampak to so bila najlepša leta v mojem življenju, brez ene skrbi. Samo uživancija, žuranje, spoznavanje ljudi in tip se je najlepša leta življenja zajebal. Ampak tega otroci ne razmišljajo, ne? In potem neki naredijo in si zajebajo life. Ne govorim, da je tudi nje uničil življenje, ne? To je videlo ogromno ljudi, verjetno dosti ljudi ve, kdo je ta punca in ne vem, stari. Ne predstavljam si, kako se ženska počuti. Pa dajmo zdaj malo govoriti o posilstvu. Zdaj, če je ta fant posilil ali ni, kaj je delal, ne vem. Mediji pišejo svašta, kot sem rekel, ne branim ga, ne bom ga niti obsojal. Posilstvo, poznam dve punci, ki sta bile posiljeni in ko ti povejo, kakšen občutek je to, ko si posiljen, kako je s tem živeti, reče stari moj, ta človek ti je tebi vzel življenje. Punca, ki je bila enkrat posiljena, bo šla s tem v grob. To ne moreš ti pozabiti, ker si se posral v sredi trga in par let mi nisi že pozabil, ne. To gre s tabo v grob. Dajmo biti iskreni, tisti, ki ste že imeli spolne odnose, ni lepšega občutka kot spati z nekom, ki ga imaš rad, ki te noro privlači. Spolni odnosi so life, stari, to je nekaj najlepšega v življenju. Sploh, ko to doživi z nekom, ki ga imaš rad, nek človek punco posili in to vzame. Ker punca od takrat naprej gleda drugače na spolni odnos. In dobesedno ti vzameš nekaj najlepšega, kar ti lahko narava da in to je fucking spolni odnos. Se pravi, dobesedno ti človeku vzame življenje. In taka punca ima vedno, ko so mi te dve punci, pač ko sem se pogovarjal in spraševal, so mi vedno razlagali, da zdaj imajo ful odpor do moških, težko spoznajo, zelo težko se sploh spustijo v intimne stvari, ne, rabijo čas, ker stari moj pa pomisli, nek tip, ki ti niti malo ni všeč, te je na silo porival, vlačil za lase, za vrat, ti si se upirala, stari moj, jaz ne vem, fuck, to je nekaj najbolj ugabnega in niskotnega, kar lahko moški naredi, stari. Ne vem, razmišljam, kako lahko punca s tem živi, stari. Ne predstavljam si s tem živeti, sploh, fuck. In ko slišiš iz prve roke zgodbe, šele vidiš, kako je posilstvo, kako vpliva to na življenje ostale osebe in to je noro. Nikoli nisem razumel tipov. Stari, če ti vidiš,
da ena, da pri eni punci nimaš ma niti 0,1% šans. Kako te lahko privlači to, da še kar ustrajaš? Pizda, ko je mene ženska odjebala, stari, mene je bilo sram, jaz se nisam hotel več videti. Pedi strani, ne zanimaš je bruka, najdi drugo, osvajaj drugo. A ne da še kar siliš, da se ženska dere, joče, kriči na pomoč, te pljuva, brca in ti še kar hočeš z njo seksati. Kako lahko nekoga privlači nekaj takega? Stari, kako? Tega pa res ne bom nikoli razumel, zakaj. Kaj ti mora v glavi narediti, da nekaj takega narediš? Ne vem. Mladi ste, dejte razmišljati o posledicah, dejte malo vprašati starejše ljudi, kaj se lahko zgodi, če narediš to. Vem, da bi vsak bil frajer. Jaz sem tudi hotel biti frajer. Marsikdo, vsi smo bili mladi nori, vsi smo bili, vse nas je razganjalo, pa smo hoteli zuno spati, pa s tretjo, pa hoteli smo se hvaliti, stari, jaz sem jih danes se dal dol s tremi, ja, una mi piše, ta mi piše, ja. Ampak dejte malo razmisliti. Se pravi, jaz sem tudi bil divji, jaz sem tudi naredil eno stvar, na katero nisem ponosen, to, da sem posnel dis na svojo bivšo punco in sem ga objavil na YouTube in to je stvar, na katero nisem ponosen. Čeprav to s posiljevanjem se ne more niti malo primerjati, ampak na to stvar nisem ponosen, ker vem, da čeprav nisem nikjer omenil, kdo je ta punca, kako je ime, videa ni na YouTube, ne ga niti iskati. Zabrisal sem ga že isti dan, ni bilo lepo od mene. Ne glede na to, ali ona mene varala, karkoli naredila, to se ne dela. Ampak jaz sem bil mladi neumen in nisem razmišljal in lahko bi imel posledice. Ampak hvala Bogu sem, bom rekel, hitro zdravo razmislil in sem video zbrisal. Nisem na to ponosen, zato vam vedno govorim, izhajal bom iz svojega stališča, ker vem, kaj lahko določene stvari prinesejo posledice. In karkoli ti punca naredi, prevara, zajebe, te izda, ne vem kaj vse, ti nimaš nobene pravice objavljati njenih golih fotk, video, sploh pa ne video, kjer dela z njo kot smet. Ker takrat, ko ste si video pošiljala gole slike, vama je bilo lepo. In naj te slike ostanejo v tem času, kjer vama je bilo lepo. In to je to. Bedarija, stari. Uničiš človeku life. In še ena stvar, preden končamo, nobena, kot sem že v OnlyFans video rekel, nobena stvar. Noben izgovor, ali punca bolano dobro zgleda, ali je oblečena kot največja kurba, ali je provokativna, ali objavlja gole fotke, karkoli od tega in ne vem kaj vse spada zraven, ni izgovor, da ti lahko punca posiliš. Tudi če ti pride na pol gola, to še ne pomeni, da ti jo lahko posiliš. In dejte malo razmišljati, kaj delate, kaj objavljate, kaj snemate, ker hitro si lahko zajebe življenje. Hvala za posluh in jutri je nov dan in nov video. Lepo se mejte in čau!